Po mojem bi vas morala v mojem stilu pozdraviti, ne? Živjo. Gledate edino vdajo plesu na slovenskih televizijah. In dan brez plesa je izgubljen dan. In če bi mi pred 25 leti moj prvi režiser, zdaj že pokojni Darko Vernič, rekel, bil je Zagrebčan, Barbara, ti češ, da plešeš ovo još 100 godina, znaš, ovo emisija je to, bi jaz rekla, ti si nor, ne. Ampak nekako tako se je zgodilo, takrat, ko sem pred 25 začela z Dan Sešnom, na takratni edini prvi televizijski komercialni postaji A kanal, ne kanal A, predhodnico Parada plesa, je bilo to nekako zapečateno. Z vsemi usponi in z vsemi padci. In teh padcev ni bilo malo. Na začetku so se zdeli grozni, kruti, na koncu so se izkazali za edino možno rešitev. Začel se je pa že kar takoj, veste, tam na Šmartinski, na kanalu A, po neki sedmi vdaji, Dan Sešna, je prišel takrat k meni, takratni VD, urednika, še celo to, Branko Čakarmiš, se ga vsi poznate, ne, Pleškota, iz Slovenije ima talent, oba še vedno ustrajava na televiziji. In je rekel, ti, Drnačeva, koliko imaš pa ti že tega plesnega materiala do konca? Pa sem že vedela, da tole vprašanje ne bo nekako dobro, se je steklo. Pa sem rekla, zakaj? Ja, zato, ker plesa se ne gleda, to bomo hitro ukinali, to pokur, kar imaš, pa bo. Ne. In sem jaz rekla, veš kako, Branko, ne, jaz imam tega materiala do neskončnosti. V bistvu se nisem niti zavedala, kaj sem pravzaprav takrat rekla in bi to lahko dan današnji tudi pritrdila, da imam materiala do neskončnosti. Pa v plese nisem zaljubila takrat in tudi ne na prvi pogled. Trenirala sem košarko, rokomet, odbojko, se guncala na vrbah žalujkah ob Ljubljanici, tam na špici, ko se je v mojih časih še občasno lahko kopalo. Parala živce moji mami, ki je bila prepričana, da bo njen energetični otrok padel tam na špici v Ljubljanco, pa nisem. In bila je pa tudi seveda prepričana, da bom izpolnila neko njeno željo. Ona namreč je delala na sodišču 35 let. Ni se premaknila iz tiste stavbe na Tavčarjevi, mogoče samo kakšno pisarno zamenjala. Njena želja je bila, da postanem vsaj kakšna pravnica, odvetnica z neko kariero. No, ta želja se je seveda ni uresničila, moja želja pa je bila, da bi postala plesavka. Oče je bil, da tako rečem z grdo besedo, gastarbajter in jaz sem vsako poletje žepnino služila pri njemu v Minhnu. Zjutraj sem delala, popoldne pa sem hodila na plesne ure v takratno slavno plesno šolo Jessica Evanson Dance Company. In očeta vsakič pregovarjala, da vendar le bi jaz pri njemu ostala in se upisala v plesno šolo. Ne. On je seveda vsakič rekel, ne, tencerinan bi ti bila, tencerinan. In aha, se smejete, ne, veste, kaj bi to pomenilo. Ne. Jaz sem takrat sicer slutila, ne, nisem pa točno videla, kaj je oče to mislil. No, iz te moke ni bilo kruha, sem pač vsako poletje neuspešno ga prepričvala in se vrnila domov, šla na Poljansko gimnazijo, se seveda tudi upisala v prvi letnik prava. Naredila točno tiste izpite, za katere sem vedela, da ko se bom prepisala na pedagoško akademijo, mi jih bojo priznali. In to tako, zelo pragmatično. Pisala sem se na slovenski in srbo-hrvaški jezik, tudi zato, ker je bil moj takratni partner Dubrovčan in sem za vsak slučaj rekla, ma kdo pa ve, ne, mogoče hrvaški jezik, pa bom lepega dne živela v Dubrovniku. Mogoče mi bo pa prav prišlo, ne. No, ja, vseeno, mati je želela, da bi pa Barbara in hčerka šla v redno delovno razmerje. In jaz sem takrat eno poletje, leta 84, oziroma na pomlad, res napisala eno tako strašno prošnjo v Cankarjev dom, naš kulturni hram, da bodo naredili veliko napako, če me ne bodo vzeli za organizatorja kulturno-vzgojnega programa. In so me na mojo grozo sprejeli. In to 1. junija. Veste, kaj to zame pomenilo, ker sem dolga leta po 2 meseca že delala na dubrovniških plažah. To pomeni, da sem morala iti v službo. In nekako mi je bilo to nepojemljivo, vendar se je vse tako izteklo, da smo imeli nek kolektiven dopust, da sem vse lahko izkoristila tisto poletje. In tisto sivo knjižico sem imela zapečateno cirka 12 let. Pa pri vsem tem bila zelo nemirna, zelo nesrečna.
Vsako jutro sem se morala štempljati. Vsako popoldne sem morala se odštempljati. Delo je bilo pa upravljeno. Jaz sem bila tako en tak hitri človek, organizator. Vse sem zelo hitro naredila. Potem pa sem gledala v nebo in sem rekla, pa kaj jaz tle počnem? Tako da sem po 12 letih rekla tako junaško dejanje, naredila seveda že 2 leti, prej premišljevala bi, ne bi in dala odpoved. Mama v jok, ti si nora, redno delovno razmerje, sociala, zdravstvo, groza, ni govorila z mano po mojem ene 1,5 leta. Pa jaz sem takrat ugotovila, da če ne grem takrat, bo se moje življenje preprosto ustavilo. Jaz sem bila tako nesrečna, da sem rekla, grem. Imela sem sicer res neko redno pogodbo, podpisano z nacionalno televizijo, ampak to, vse veste, pogodbe se hitro lahko pozabijo. In zdaj, ko pogledam nazaj, ne, verjemite mi, da se je splačalo, da sem šla med prekarce, ne, tako se zdaj reče ta izraz, in sem nekako na svobodi že skoraj 20 let in se zelo veselim. Ples. Vedno so me spraševali, ne, ples. Zakaj ples? Zato, ker se 60.000 Slovencev ukvarja s plesom. Zato, ker je ples na 6. mestu po rekreativnih športih. Zato, ker ima Slovenija največ procentov plesalcev na prebivalca. Zato, ker če vas vprašam, se spomnite, kakšne olimpijske, so kakšne olimpijske igre, otvoritev, zatvoritev, kakšen fuzbal, svetovno prvenstvo je minilo brez plesa? Ne gre. In kljub temu, kljub tej popularizaciji plesa, kljub temu, da je ples z nami prisoten, še vedno moram poslušati, sem poslušala in še vedno poslušam, a se da od plesa živeti? Da se. Jaz sem en tak primer, ko sem lahko naredila svojo dobro blagovno znamko, ko sem lahko ljudi prepričala, da se ples gleda, da se ples da tržiti, da se ga da tudi financirati, da se ga da sponzorirati. Nekako vsi moramo biti družbeno odgovorni. In ne nazadnje. Se spomnite, kdaj ste nazadnje plesali? Nobeden. Noč. Noben ga niti. Ste, ne? Pa ne v osnovni šoli, ampak prejšnji teden, recimo. Včeraj. Evo, včeraj. In kaj takrat občutite? Smo veseli, ko plešemo. Super, ne? Zato, ker se v nas sprošča hormon sreče in zadovoljstva. Znanstveno dokazano. Ples dele uporabljajo za res veliko terapijo pri demenci, pri Alzheimerju. Zato, ker nam deluje ne samo telo, ampak nam delujejo možgani. Ples je umetnost, ples je šport. In ples je tista veja umetnosti, za katero tudi poslušam, da je največja sirota. Pa kaj jaz vam povem, večja kriza je v Sloveniji, več se pleše. Nori smo. Nekoč mi je rekel gospod Mirko Ramovš, naš starosta folklore, Barbara, mi smo trojni P narod. Kaj pa to pomeni? Pevski, plesni in pivski. Ne sicer v tem zaporedju, ne, vreten takole nazaj, ne, ampak ja, Slovenci radi plešemo. To je nekaj v nas. No, in potem je Barbara seveda v tej svoji angažmaju 100% biti do sebe, oziroma bi rekla 120 do sebe, 100% do sodelavcev. Pred 7 leti si je priplesala rakovico. Rak dojke, leva stran, jaz vegetarijanka, jaz nekadivka, jaz zdravo življenka, kako je to mogoče? No, na ta vprašanja seveda ne dobiš odgovora, se zgroziš, se vprašaš, zakaj, spet ne dobiš odgovora. Največkrat pa me seveda vprašajo ljudje, kako je bil tist prvi občutek, ko si to doživela. Vam v principu ne znam povedati. Sem bila tako nekako najprej objokana, potem pa sem rakovici napovedala borbo. In sem se odločila, da bo ta bitka moja. Zdaj sicer sem 7 let, ne vem, a sem vojno dobila, bitko zagotovo sem. Sem tudi zelo aktivna članica Evrope Done, pripeljala v Evropo Dono ples. Aktiviramo se vsakega oktobra, ko poimenujemo Roza Oktober s projektom Lep je dan, zato ker vemo, da ples zdravi, da je ples tisti, ki nam lahko da smisel življenja,
ki nam da luč na koncu hodnika oziroma tunela, kakorkoli že. In vprašanje, kaj se ti je zgodilo na tej poti? Pa vam lahko rečem, da sem na tej poti zgubila kar nekaj prijateljev, pridobila nove prijatelje, da sem pridobila na samozavesti, da postavljam sebe na prvo mesto, pa naj se to sliši še tako egoistično, da za razliko od mojega prejšnjega govornika, gospoda Žaklja, je strah zame največji zaviralec v življenju in se ga zelo utepam in ga zelo treniram. In da sem zelo ustrajna. Veselim se življenja, veselim se svojih mini potovanj, veselim se, da so me starši vzgojili v eno tako pozitivno osebo. Pri meni je kozarec vedno napol poln, nikoli ni napol prazen. Ponosna sem na svojo hčerko Terezo, ki je skozi mojo bolezen našla svojo pot v življenju. Je namreč kuharica, zdravo Tereza. Ponosna sem na svojega partnerja Bojana, ki mi je vedno stal ob strani že dolgih 20 let, kar je z mano, sploh pa v teh 7 letih oziroma sploh tistih prvih letih, ko smo se doma borili z boleznjo. Ponosna sem na hčerko Mašo oziroma na pastorko Mašo, ki je študirala v Bostonu, da sem jo lahko hodila 4 leta obiskvat in raziskovala Ameriko. Sem postala kar taka mal amerikanofilka, pa ne me zdaj izžvižgat, ampak meni je bilo tam res lepo. Takrat sem se tudi nekako odločila, da bom spremenila ime, ker so Američani vsi klicali Barbara. Uradno tega nisem naredila, tako da sem uradno še vedno Barbara, ampak mi je bilo tam vedno prijetno s tem mojim imenom. In ko sem se pripravljala na tale govor, sem vprašala Bojana, Bojan, daj povej, kaj mene pravzaprav najbolj tako označuje? Ne? In je iz prve torpediral ustrajnost. Spravim, ja, kaj pa argumenti za to ustrajnost? Pravi pa, kdo bi ljudi morel 25 let s plesom vsak teden, edino ti. Aha, ja, ok, v redu. In kaj še? Ja, in ta ustrajnost, vsake 3 tedne si hodila tja na tisto prekleto kemoterapijo, to res bi lahko samo ti. No, tukaj nas je malo več, ki smo hodili na to, ampak vseeno ni bila lahka. Po mojem je na svetu kar nekaj talentov, ne? Ampak mogoče ne toliko ustrajnežev, ki nekako prideš do nekega cilja. Ne vem, če je moj cilj že jasen, tudi s tem se več ne obremenjujem, ampak delujem bolj po principu Martina Kojca, ki ga imam na nočni omarci ob postelji. Sem in tja ga prebiram, včasih malo več, včasih malo manj. Učbenik življenja, podaril mi ga je nogometaš Primož Gliha, kar sem bila zelo začudena, ne, nogometaš pa take filozofske knjige. Tam piše, ne, Martin, nič v življenju ni vnaprej določeno. Oziroma, v življenju je vse vnaprej določeno. Na nič nimamo vpliva. In tega se treba držati. Zakaj se bom jaz zdaj nekaj sekirala, kar bo čez pol ure, če je že tam vse določeno? Konkretno vem, da je zdaj tam fajn sprejem. Že narejen, ampak zdaj tam je. Na nimam jaz vpliva na to. In tako je v življenju. In tega principa svojega Martinovega se res zelo, no, ne bom rekla 100%, ampak se zelo držim. Za nič se vnaprej ne smeš sekirati. Sploh pa ne smete biti in ne smemo biti obkroženi z ljudmi, ki nam pijajo energijo. Tega sem se pa v življenju tudi znebila. Vsak, ki je nekakšna unapijavka, nima kaj delati v mojem življenju in toplo priporočam vsem, ki čutijo, da jim je nekdo odveč, mirno lahko rečete, not my cup of tea. Dan s plesom je odličen dan. Hvala, ker sem bila lahko vaša gostja.